Lahko na kratko predstavite današnji seminar na Gospodarski zbornici Slovenije o novih načinih vodenja? Torej, želimo si, da bi vodili ljudi tako, da bi oni sodelovali na samoiniciativen in ustvarjalen način. Tega ne moremo doseči ne z ukazovanjem, ne z nadzorovanjem, ne za kakršnokoli obliko diktature. Lahko samo tako, da izhajamo iz tega, kar naši sodelavci, kar naši zaposleni dejansko tudi so. In zato smo sestavili trojček, ki vsebuje boljše poznavanje svojih sodelavcev, boljše poznavanje svojega načina razmišljanja in boljše spoznavanje negospodovalnega vodenja. Vi med drugim govorite tudi o sedmih preprostih korakih do učinkovitega snovanja rešitev in novosti. Zakaj tu pravzaprav gre? Koraki so kot vse stvari v življenju preprosti, potem ko jih obvladamo. Pomenijo namreč, da moramo samo namerno usmeriti misli v eno določeno smer, torej da smo mi tisti, ki smo gospodari naših misli in ne, da smo mi žrtve svojih občutij. Torej, namesto, da planemo v projekt in potem sredi projekta ugotavljamo, kaj vse smo pozabili, spregledali, kako zelo smo sebični in kratkoročni, kako zelo smo imeli samo eno samo alternativno možnost. Namesto tega vsega želimo razmišljati vnaprej. S kakšnim ciljem točno se lotevamo zadeve, katere dejavnike točno moramo pri tem upoštevati, katera stališča, katerih ljudi se nam zdijo še posebej pomembna, da jih upoštevamo, kaj se nam zdi najbolj pomembno in potem začnemo nizati možne alternative. Med njimi se odločimo in preden gremo v kakršnokoli akcijo, še zmeraj razmislimo v smislu, kaj je dobrega, slabega ali zanimivega na posamezni alternativi ali pa kakšne bodo posledice, če naredimo eno ali drugo. Torej želimo najprej raziskovati in se šele potem odločati. Zakaj je v delovnem okolju več kot polovica konfliktov pravzaprav nepotrebnih? Predvsem zato, ker to v resnici niso konflikti vsebini, ampak so predvsem konflikti, na kakšen način želimo komunicirati. Skratka, gre za naše želene načine vzpostavljanja odnosov in zaradi tega, ker ljudje vzpostavljamo odnose na različne načine, drug drugemu pritiskamo na gumbe. In preden pridemo vsebine, se pravzaprav čutimo ogrožene, naše samospoštovanje je ogroženo in to je definicija konflikta po dr. Porterju. Na današnjem seminarju govorite o tem, kako motivirati sodelavce, da bodo motivirani, kako pa spodbuditi njihovo notranjo motivacijo. Dobar dan. Jaz govorim o negospodovalnem vodenju, kar pomeni, da predvsem zaupamo delavcem, da po svojih najboljših močeh znajo in ne samo znajo, ampak točno vedo, kaj je pri njihovem delu narobe prav in da jim damo to možnost, da se odločajo pri tem, kako spodbuditi delovne procese oziroma kako jih po njihovem popraviti. To pomeni, da mora v podjetju vladati visoka stopnja zaupanja med vodjem in zaposlenim, ter seveda tudi spoštovanje, neko medsebojno dogovarjanje, kjer sploh lahko pridemo do teh informacij, kako delavci vidijo svoje delo, kako ga doživljajo in kako bi ga seveda tudi izboljšali.